Jaz sem Kirš, danes bom predstavil še en Iron-Max-ov izdelek. Gre za napredne aminokisline, green amino. To so v bistvu beljakovine, ki so encimsko razbite, se pravi so razgrajene na osnovne komponente. S tem se hitreje absorbirajo v krvni obtok in pridejo hitreje do samih mišic. So tudi idealen vir beljakovin med obroki. Zdaj, kako to jemo? Škatla vsebuje 550 kapsul, en obrok oziroma ena doza je 6 kapsul, ki jo vzamemo med obroki, to se pravi vzamemo zjutraj, potle vzamemo popovdne in zvečer, če imamo pa trening, pa vzamemo še en obrok po treningu. To se pravi, da za tiste dneve, ki treniramo, vzamemo 4 obroke, za dneve, ki ne treniramo, vzamemo pač 3 obroke aminokislin. Priporočal bi jih predvsem resnim športnikom oziroma športnikom, ki so zelo fizično aktivni. To pa v bistvu tudi to. To.